dober večer. Borut Pahor je postal predmet spora med nemško kanclerko Merklovo in francoskim predsednikom Sarkozyjem. Poglejte, kaj je zakuhal naš premije. Pa se lahko presedemo tukaj, da mi do zanglo skupaj sediva, kao vedno se kdo trišam, you know? Sa mene bolj mlado me se zanima, je bolj nušen kot ti, sorry, Nikolo, rej sorry. Predsednik Tirk je gostil romunskega kolega Baseska. Poglejmo, o čem ste govorila na tiskovni konferenci. Spoštovani, spoštovani, prihajate slovenski in romunski predsednik, gospod Danilo Tirkin, Trajan Basesko. Ali sta srečna? Sreča je temeljna človekova pravica in vrednota in potrebno je spoštovati, kaj ti sreča je upoteša in če se dobro upotekaš, jo začutiš takrat, ko se ujameš. In mislim, da je to tisto temeljno sporočilo. Prosim, zamenjajte sušarki. Že na koga je šreča, ne? Da žutri še že vštane, že družga je, ne? Ali kaj družga pač ne? Žam je pa največja šreča, da grem po Evropi švojem kombijem in maham Balkanče, ki še nišlo tam. Spoštovana gosta, sedaj pa prisluhnimo posnetku, ki je našim prijateljem Romunom prinesel veliko sreče v letu 1989. Italijanski premier Silvio Berlusconi je končno razkril ozadje zgodbe z mladoletno maroško manekenko. Prisluhnimo. Ja. Ma vsi me sprašujejo, ma kaj se je zgodilo s to Maročanko, bom jaz zdaj povedal, to se je zgodilo pred leti. Jaz sem jo srečal, je bila simpatična, je rekla, da jo srečal, jaz sem mi samo dal 7000 takratnih enot, so bile že lire, niso bili evri, to je bilo že takrat, je nisem niti dotaknil, rekla, hočeš poznati mojo družino, moš mogu dati 20.000. Sem dal 20.000, poznal njeno družino. Na to sem spoznal njega detka, strica, celotno familijo. Na koncu so mi ponujali psa, so rekli 100.000, sem rekel, psa pa ne bom vzel. Ruski predsednik Medvedev je obiskal Kurilske otoke. Oglejte si reportažo našega posebnega dopisnika. Mali mož iz Kremlja je šel obiskat Kurilske otoke. Zanimalo ga je, kaj delajo domačini? No, mi tukaj delamo suši, a mi delamo in potem tudi kaviar imamo domač. Ma smrdi, ampak je dober. Prvi mož Kremlja se je soočil z bedo, v kateri živijo. U mater. A tle živite, to pa ni komfortno. Joj, to je pa grozno. Kako lahko živite v tej hiši, a ne? Poglejte, lahko greste v trgovino za 10 rublov, a ne pa tam nabavite, recimo, a ne, kruh za 5 rublov, ne za 10 rublov, a ne pa tle prišparate kakšen rubel, a ne, pa se mogoče shaja potem v tej vaši držini, ka vidim, da imate hudo bedo, a ne, jeste en mesec star kruh, ga namočite vodo, a ne, Milig! Jakaj je Terminator? Živi, a? Za konec je vzel še suvenir. Kaj to pomeni? Počakajmo. Bomo videli. Dobar dan. Bom vzel ene, gospa, ene popolenovke. Lete, to polenovka bom vzel, ne? Pa 3 setre mu vzeli domov. Ja, tako pa še... Koliko to kašta? 300 rubljev! Joj. Brazilska država je nekdanjemu predsedniku Luli poklonila posebno darilo. Izbral si je lahko avto. Poglejmo. Jaz nekaj nabavil, nekaj tazga. Lejte, gospod Lula, tukaj imamo en odlično vozilo za vas. Ja, tudi čak, a to je ful močno, pa ful konjev, pa... Tule imate... Ne, to bi bil všeč. A vam je previsok. Ni taka konfiguracija za me, ta prava. Gledajte, Lula, tukaj imate eno rumeno, ekološko... Ja, je športanje, noc je lahko se vsedeva, pregledala situacija. Tukaj imate menjalnik, je ročni, imate tudi automatski... Koliko imate števcu? A to ima 200 seans.
270. Pa, potegne, ta, bo se kar tega odločil, ker meni... tole je pa še boljše, evo, le, stari, to... To vele tika što mater. Ne vem, za koga bi se odločil zdaj. To so bile bučke, ostanite še naprej normalni in... adio.